Dring, dring, telefon ti zazvoni in se oglasiš, in na drugi strani, kot da bi en robot zrecitiral. Lepo pozdravljeni, moje ime je Urša, kličem iz podjetja XY. Bi vas morda zanimalo, da. Jaz priznam, da se mi veliko krat zgodi, da enostavno odložim telefonsko slušalko. Ker nimam časa in predvsem zaradi tega, ker ne čutim nobene energije noter, nobenega namena in si mislim, ma dej, se mi pravzaprav hočejo sam nekaj prodati. Ampak na koncu koncev, kaj pa če imajo res eno zanimivo stvar, ki bi mi lahko, ne vem, izboljšala kvaliteto življenja ali pa kakorkoli, pa navsezadnje sem zmer rada seznanjena z novostmi. Tak telefonski klic noben nerad, ne, dobi. Ampak vendarle, preko telefona se da marsikaj dogovoriti, marsikaj se da tudi domeni, ne? In če izhajamo iz nekega dejstva, da je v Sloveniji vedno več samostojnih podjetnikov, vedno več odprtih espejev in drugih oblik takega delovanja poslovnega, potem je res da čas, da spremenimo prodajno kulturo v Sloveniji. Zato smo pravzaprav v svojo družbo poklicali Metko Pal, torej, ki na tem področju pravzares dela tiste konkretne premike. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Hvala Pozdravljeni. lepa, dejva se objeti. Živjo. Zelo sem vesela in navdušena in bravo, res za tole spreminjanje prodajne kulture v Sloveniji. Hvala lepa za povabilo. Danes bomo torej govorili o telefonskem klicu. Tako. Kaj ti prihodnji teden tudi izide tvoja knjižica na to temo, ne? Ja, ena majhna knjižica na temo telefoniranja. Jaz sem namreč opazila pri delu s svojimi strankami, da je to telefoniranje kar problem. Zdaj prihajamo do tega, da se že počasi naučijo zaključevati, ampak do strank je vseeno na nek način potrebno priti. In dejstvo je, da je v telefonu denar. In mi vsi zelo radi telefoniramo, skozi, če smem uporabiti ta izraz, visimo na telefonih, bodi si, da jih imamo na ušesu ali da nekaj delamo na teh pametnih telefonih. Kje se pojavi problem? Mi se radi pogovarjamo s prijatelji, znanci. Problem nastane takrat, kadar moramo poklicati neznano osebo Ja, nekoga ne poznamo, ne? in jo pripraviti do tega, da nas posluša do konca, ko ji skušamo dopovedati, kaj je tista super stvar, ki jo lahko pri nas kupi, oziroma da jo prosimo, da nam je pripravljen prisluhniti, da se je pripravljen srečati z nami, da mu potem pač lahko zadevo predstavimo. Tu se pa pojavi problem in to kar velik. In to kar velik. Ja. In danes smo tukaj zato, da malce bolj konkretno pogledamo, da ta problem ga vzamemo pod drobnogled, pa ne bomo rekli, da je to problem, ampak izziv, prav? Tako. Ok, dogovorjeno. Torej, katere so tiste stvari, s katerimi se moramo že v samem začetku sprijazniti, ko vzamemo telefon v roke z namenom, da bomo nekoga poklicali? Nekoga, ki ga ne poznamo. Tako je. Prva stvar, ki jo moramo sami pri sebi zelo dobro razčistiti, je cilj. Kaj je cilj telefoniranja? In tukaj včasih živimo v zmoti, velikokrat mi pravijo, cilj telefoniranja je, da dobim termin pri stranki. Jaz se s tem ne bi čisto strinjala. Cilj vedno mora biti pomoč. Torej, če je tvoj cilj pomoč, potem imaš ti tisto pravo energijo. In če je ta cilj dovolj trden, če ti verjameš v svoj izdelek, če si 100% prepričan, da tvoj izdelek oziroma tvoja storitev lahko izboljša življenje ljudem, potem imaš tisto notranjo moč, s katero, pa energijo, s katero telefoniraš. Zato je cilj zelo pomemben. In tisto, kar je še zelo pomembno, apropo je ena taka, en tak izraz, ki sem ga uvedla že pri svoji prvi knjigi, Zaključevanje. Zaključevanje prodajnih pogajanj. Tako, apropo je nek namen, zakaj si ga poklical, kaj bi mu rad povedal. In apropo je zelo pomemben zaradi tega, ker če je dober in če je močan, potem se je stranka pripravljena s tabo srečati mimo vrste. Ne glede na to, da nima časa, ne glede na to, da je zasedena, je slišala nekaj, zaradi česar bo rekla, v redu, pa pridite za 15 minut. Več časa nimam, ampak za 15 minut se pa lahko usedeva. In potem, ko prideš enkrat do sestanka, potem, če znaš zaključevati, seveda, potem ti običajno nakloni tisti čas, ki je potreben za to, da speljeta sestanek do konca.
Wow, zelo zanimivo. In bova tudi konkretni, ne, tudi en tak pogovor bova naredila. Jaz bom v vlogi direktorja, ki nima časa, ki ga ne zanimajo stvari in vse ostalo, tako da bomo lahko dejansko videli v resničnem svetu, kako pravzaprav to poteka. Predvsem ja, ta strah oziroma ta osnovni vzgib, strah me je oziroma veliko ljudi, s katerimi se pogovarjam, neprijetno se počutim, ker jim nekaj usiljujem. Ja, zelo veliko enih takih čudnih čustev imajo ljudje, ki telefonirajo. Jaz bi rekla tako, to telefoniranje malo pritiravamo pri tem, pri tej temi. Kadar pride nekdo posebno nov v neko branžo, kjer se zelo veliko telefonira, v kakšen mrežni marketing, zavarovalništvo, kjer res stranke iščejo po telefonu, potem ga običajno starejši kolegi kar malo prestrašijo. Ne? Tu boš pa zagotovo imel težave ali pa se med sabo pogovarjajo in on to sliši. Jaz mislim, da je vsakemu takemu novincu potrebno pač dopustiti nek čas in njegove lastne izkušnje in ni rečeno, da njemu telefoniranje ne bo ne bo v zabavo. Torej, jaz mislim, da strah izhaja predvsem iz tega, ker ne vemo, kaj se bo na telefonskem pogovoru dogajalo. Bolj nas je strah tega, da ne vemo, kaj bo stranka rekla, kaj bomo odgovorili. Se pravi, isti sistem kot pri zaključevanju, imeti moraš nek scenarij. Ker če ga nimaš, potem te je strah in potem si tudi potem tvoja energija ni taka, da lahko ti vodiš pogovor, ampak je stranka na drugi strani oziroma njeni strahovi so močnejši, ti jih prevzameš in potem seveda rezultat ni tak, kot si ga želimo. Kakšen je torej vrstni red, kadar imamo torej jasen namen, imamo eno stvar, ki je super in lahko pomaga ostalim in zdaj nekoga pokličemo s tem namenom, da mu to povemo. Torej, to je jasno. Kakšen je torej vrstni red tega telefoniranja, ko dejansko vtipkaš telefonsko številko? Ja, zagotovo najprej lepo pozdravimo, se predstavimo in potem povemo svoj apropo. In ta apropo moramo mi zelo dobro premisliti. Recimo, moj apropo je, jaz moram reči, da v življenju nisem naredila zelo veliko hladnih klicev. Hladni klici so tisti, ko kličemo neznane ljudi. Pravzaprav zelo malo, zato ker sem na začetku sem se naučila pridobivati priporočila. In to se mi zdi za gledalce zelo pomembno. Če se namreč naučiš pridobivati priporočila, potem takrat, ko pokličeš osebo, ki so ti jo priporočali, ali pa mogoče so te že tam predstavili, je to čisto drugače. Klicati s hladnimi klici ljudi je vedno bolj naporno. In vedno je treba opraviti zelo veliko število klicev, da se potem naredi nek nabor. Treba je paziti tudi na to, da so ljudje malo bolj odklonilni. Ne? Zato je ena osnovnih stvari ta, da se je treba naučiti pridobivati priporočila. In recimo, če imam eno tako priporočilo, potem se predstavim. Včasih celo rečem, vi pa verjetno že pričakujete moj klic, ker je ne vem, vaš kolega oziroma gospod ta pa ta ali pa gospa ta pa ta mi je dala vašo številko. In potem povem, da imam pač da se ukvarjam s pomočjo prodajnikom in da jim pomagam pri tem, da lažje vzbudijo pozornost pri stranki in dosežejo dovolj soglasij, da stranka na koncu denar pusti pri njih. Zakaj povem ta udarni stavek, ta apropo, ker če bi nekoga poklicala, pa bi rekla, veste, jaz se pa ukvarjam s treningi za prodajnike, pa bi vas rada vprašala, če bi vas to zanimalo ali pa če bi se lahko z mano srečali, bi odgovor na drugi strani bil ne. Jaz sem ugotovila, da imajo pri prodaji težave z vzbujanjem pozornosti in doseganjem soglasja. In seveda s tem, da na koncu denar ostane pri njih. In te tri močne besede so tiste, ki vzbudijo pozornost. In od tu naprej pogovor lažje teče. In zato tudi na treningih zaključevanja vedno naredimo za stranke en tisti udarni stavek, na katerega bo stranka postala pozorna. Ker mi vemo, mi moramo vedeti, da k stranku kličemo v enem trenutku, ko je ona z mislimi čisto nekje drugje. In zato mora biti sporočilo zelo jasno. Ja, zelo jasno. Apropo mora biti zelo močen, da pride skozi vse tiste barijere. To pravzaprav pomeni, da moramo tudi mi zelo dobro poznati njegov problem oziroma njegove izzive. In
se zavedati tega, da pa mi imamo znanje, urodja, ki mu lahko pri tem pomagajo. Spet smo pri tem, da se moramo zavedati vseh teh stvari, ne? Zavedati se jih moramo in tudi dveh stvari se moramo zavedati. Mi moramo pri stranki odpraviti njene strahove in v bistvu znati obvladati njen napor, ki ga vlaga v to, da se ne zaznebi. Ne? Ti dve stvari sta nekje zelo pomembni. In še ena stvar se zelo veliko krat zgodi. Stranka, ko jo kličemo, ni čisto v sedanjosti. Ne? Nekdo te pokliče po telefonu in nekaj pišeš, gledaš na računalniku, nekaj ti hočejo prodati. Običajno je to edina stvar, ki pride skozi. In se potem, potem pač znebiš tistega, ki te kliče. In zato je treba zelo, zato je treba zadeve zelo premisliti in ko imamo že malo izkušenj, potem si moramo pripraviti odgovore na vse tiste izgovore, ki jih od stranke lahko pričakujemo. A greva simulacijo? Lahko, rada bi še povedala, da lahko računamo na 7 takih izgovorov. Torej, ko stranka nekaj pove, ji moraš veliko krat v 7 različnih oblikah povedati svoj apropo, da te potem na koncu razume. In v to se splača vložiti trud. Ko ji nekaj poveš, pa stranka nekaj odgovori, potem ji spet nekaj poveš, pa spet nekaj odgovori. Malo, ampak takega prijaznega, nekaj, kar njene živcira. In potem naenkrat pride v sedanjost, ene 3 strahove smo pri njej že obvladali in potem se začne z nami normalno pogovarjati. In to je cilj, ki ga želimo doseči. In potem šele pridemo do tiste točke, ne? Seveda. In takrat, ko mi povemo svoj apropo, potem običajno zaključimo ta del s tem, da ponudimo termin za srečanje. Pri terminu za srečanje, mogoče bova kasneje govorili, če bo še čas, vedno ponudimo nekaj točnega. Vam ustreza vtorek ob 2 ali v sredo ob 4. Ne ponujemo, kdaj naslednji teden, ne? Ja, v začetku tedna, na koncu tedna, ne. Če nobeden od teh datumov ne ustreza, potem lahko rečemo v redu, potem pa naslednji teden, tam pa lahko vi izberete termin. Torej, tudi s tem pokažeš, da ti vodiš sestanek. Raje ljudje delajo s tistimi, pri katerih vidijo, da so zasedeni, ljudi pomirja to. Nekdo, ki je neodločen na drugi strani, vzbuja en vtis oziroma dosežeš reakcijo, da greš ljudem na živce. Ne, nimajo časa za neodločne ljudi. Nimajo časa za neodločne ljudi, zato je treba pa kratko in jedrnato torej povedati, kaj je torej tisto. Mirno, samozavestno, zato se pa treba pripraviti. Evo ga, jaz predlagam eno simulacijo, bom jaz v vlogi direktorja, ki nima časa. In če mi lahko zraven, ko boš povedala, se pravi, kaj točno počneš, zato bodo bomo razumeli. Ok? V redu. Se pravi, najprej pokličem po telefonu, dobro dan, Metka Pala pri telefonu. In potem na drugi strani se nekdo predstavi, ne? Živjo, živjo, ja, povejte. Jaz vas pa kličem iz podjetja Metka Pala & Company, recimo, in bi se želela srečati z vami. Namreč delamo z zelo podobnimi podjetji, kot ste vi, in pomagamo podjetjem pri tem, da s prodajo več zaslužijo. Oziroma, da takrat, ko grejo njihovi prodajniki na prodajni sestanek, ta sestanek dejansko tudi zaključijo. Da ne dobijo od stranke enega odgovora, bom še premislil, vas bom poklical. Ja, ampak mi smo to že imeli, tako da ni bilo nič kaj dosti rezultatov, tako da nas v bistvu ne bi zanimala ta stvar. Popolnoma vas razumem in vidim, da jemljete zelo resno seminarje. Veste, zelo velik problem na tem trgu, ta trenutek je ravnovrstni red prodaje. In na trgu je zelo veliko seminarjev, ki pravzaprav obravnavajo en star vrstni red prodaje, ki je star že 30 let in ga v Sloveniji uporablja 90% prodajnikov. In ta trenutek ne deluje več. Ne deluje na ljudeh v Sloveniji, na tej mentaliteti, predvsem pa je problem za vrstnim redom. Ampak jaz v bistvu nimam časa za to. Jaz vas popolnoma razumem in kot direktor bi morali imeti veliko več časa za to, da se ukvarjate z strateškimi stvarmi in prav tu bi vam radi pomagali, da vaši prodajniki
znajo opravljati svoj poklic in jim prinesejo podjetju toliko prometa, da vaša pozornost ne rabi biti na tem. Ampak na tej točki, Metka, pa mislim, da noben direktor ne more reči, da ga ta stvar ne zanima, ne? Kaj mu dejansko poveš, da ja, lej, mogo bi se ukvarjati strateškimi stvarmi, ne pa zakaj spet ni na WC-o WC papirja. Ja, zato moraš zelo dobro poznati svoje stranke. Se pravi, jaz zdaj že toliko časa, jaz to uporabljam praktično vsak dan. Če ne v svojem poslu, pa pomagam v podjetjih. Ja, in resnično moraš poznati tiste probleme, s katerimi se srečujejo tvoje stranke, da potem znaš pritisniti na tisti problem. Torej, jaz sem zdaj to slišala recimo in na to sem pa trzana po domač povedan. Okay. V tem smislu, kakor aha, ok, in ponavadi potem rečejo in jih zanima, koliko bo pa zdaj mene to stal, ne? Kaj odgovoriti takrat? Ali pa običajno reče, ok, in kako zgleda ta trening? Tako. In potem jaz povem, jaz bi predlagala, da se prihodnji teden srečava za ene 15-20 minut in vam lahko kaj več povedala. Jaz bom v Ljubljani v torek in v četrtek, vam ustreza v torek ob 2 ali v četrtek ob 4. Kar konkretno? Kar konkretno, tako. In takrat dobim nek odgovor, veste, jaz bom pa službeno odsoten sicer ta teden, ampak prihodnji teden pa lahko. In potem vem, da je bil apropo močan. Če pa bi dobila za odgovor, veste, pokličite me čez 2 meseca, pa vam povem, če bom imel čez 3 mesece čas, potem bi pa vedela, da nekaj ni bilo v redu. Aha. Tu običajno dobiš termin. Če ne dobiš termina, potem, potem moraš odgovor sprejeti. Ne? Potem nimaš kaj, potem se zahvališ in vprašaš, če mogoče lahko, če ti nekdo reče, veste, mi smo pa zdaj zasedeni, pri nas je sezona, mogoče v gradbeništvu, ne moremo ljudi dobiti na ta seminar, bi nas pa to zanimalo septembra. Tudi potem še lahko ponudim, lahko rečeš, veste, jaz sem zelo zasedena in mogoče bi bilo prav, da se vseeno pogovoriva, da lahko pravočasno rezervirava termin za september. Če pa reče, glejte, pridete avgusta, potem pač... Prideš avgusta. Ampak moram reči, da se to zelo redko dogaja, skoraj nikoli. Ne, jaz običajno dobim termin za sestanek. In tudi tisti, ki se tega naučijo, poročajo o tem, da po tistih par strahovih, ki jih morajo obvladati, ampak, ali pa takih robotskih izgovorih, ki jih imajo stranke, pridejo do enega takega zelo prijetnega pogovora, in stranke tudi povejo včasih, zakaj so bile odklonilne. Mi smo imeli enega oziroma imamo enega poslovnega partnerja, ki je pripovedoval, da ko so ga poklicali naši prodajniki, da mu je moral prodajnik 5-krat ponoviti apropo, da ga je sploh razumel. In takrat, ko sem jaz prišla na seminar, potem se opravičil, rekel, ti meni je tako žal, ampak jaz res na začetku nisem razumel. Ne? In v različnih oblikah poveš in potem enkrat samo pride. In pride tisto. Koliko časa naj bi en tak pogovor recimo trajal? Jaz sem že doživela recimo, da so me klicali iz kakšnega podjetja in so mi potem 15 minut hoteli razlagati po telefonu, kakaj je vizija njihovega podjetja, pa kako oni to fajn delajo, pa kako imajo delovnik, pa kako imajo zaposlenih, kar mene sploh ne zanima. Temu telefonski razgovor tudi ni namenjen. Se pravi, po telefonu mi ne delamo prezentacije, ne razlagamo na dolgo in široko stvari. Telefonski razgovor je namenjen temu, da najprej obvladaš njegove strahove in njegov namen, da se te znebi. In to je v bistvu zelo, nekaj zelo kratkega. Apropo je zelo kratek, potem pa opazujemo, če stranka odreagira in pove nek strah, potem ga odpravimo. Če pa je takoj všeč in jo zanima in nam pove nek problem, potem pa mi takoj izkoristimo priložnost in rečemo, veste kaj, jaz mislim, da bi bilo prav, da se osebno srečava in na to temo rečeva kaj več. In to mora biti v bistvu zelo kratko. Se pravi, ena od ovir je ta, da se nas verjetno želi po hitrem postopku znebiti, ne? Ja. Če moramo iti čez kako drugo oviro? Mislim, da ne, čez njegove lastne ovire. Čez njegove lastne ovire je potrebno iti in tu mora biti prodajnik zelo trden. Prodajnik ne sme imeti svojih ovir, ker ima dovolj dela z njegovimi.
Se pravi v vlogi terapevta na nek način? V vlogi terapevta, ja. Tisto, kar predajniku tukaj pomaga, oziroma dve stvari, ki jih mora imeti za to, da lahko doseže rezultat, sta inteligenca in moč. Inteligenca si lahko pridobi na seminarju zaključevanja prodajnih pogajanj, oziroma 12. maja, prihodnji četrtek, bom jaz v M hotelu imela en seminar od 9 do 1. Naslov seminarja je mojster telefoniranja. Če koga zanima, se lahko še prijavi. Tam bodo tudi udeleženci brezplačno dobili to knjižico Mojster telefoniranja, kjer je zelo veliko praktičnih dialogov notri. Ne, kaj lahko odgovorimo na različne oblike izgovorov, ki jih dobimo od stranke. Notranjo moč pa si v bistvu lahko pridobi s tem, da obvlada svoje strahove. Se pravi, in da ne razmišlja preveč. Ne razmišljati preveč. Kadar mi začnemo preveč razmišljati, takrat se začnemo obračati sami vase in naš prostor se začne ožati. In ko imamo nekaj, bom rekla, neuspelih telefonskih razgovorov, potem se odmaknemo od telefonskih razgovorov. In sami nimamo tistega dobrega občutka. Ne? Nimamo in potem vidim v podjetjih ljudi, ki komunicirajo samo še preko mailov. Ali pa samo še preko SMS-ov. Kako pa je s tem, recimo, velikokrat vidim in se mi zdi, da je to precej učinkovito, da preden nekomu pošleš mail, da ga pokličeš, da mu boš poslal mail in zakaj mu boš poslal mail? V bistvu je v redu. Jaz moram reči, da sem pristaš osebnih razgovorov. Jaz se zelo rada srečam z ljudmi. Najlažje nekoga zaključiš, takrat, ko se z njim osebno pogovarjaš, ker ti takrat zaupa svoj problem. In takrat točno veš, kaj je tista rešitev, ki mu jo lahko ponudiš. Vsekakor bi jaz spodbujala naše gledalce k temu, da komunicirajo po telefonu. V telefonu je denar in danes je telefon eno tako lušno sredstvo za to, da se ljudem približamo. Je pa res, da moramo to znati. Zanimivo. Nad vse se veselim te knjižice, torej Mojster telefoniranja, sploh glede na to, da sem že prebrala zaključevanje prodajnih pogajanj. Metka Pal je bila torej v naši družbi, ki si je zadala krasen cilj in sicer spremeniti prodajno kulturo v Sloveniji, kar se mi zdi, da je super, ne? Da tudi v materialnem svetu naredimo tiste ta prave premike, to bo tista ta prava pot. Še kakšna informacija pa tudi na www.klepetobkavi.si. Če pa vas zanima še kaj več, kar se tiče mojstra telefoniranja, pa torej kot ste slišali v mesecu maju, torej prihodnji četrtek v Ljubljani. Hvala lepa, Metka. Hvala tudi tebi.